Na današnji novinarski konferenci bi radi predstavili kandidate in kandidatke za predsednika vlade. Kandidati in kandidatke, ki bodo za Slovensko demokratsko stranko kandidirali v predvolilni noči, bodo v sami kampanji pregovarjali o volitvah, ko se bodo izključevali program Slovenske demokratske stranke za prihodnost. Ključne točke tega programa so blaginja za vse, vlaganje v človeka in ohranitev zdravega življenjskega okolja. Program predvideva inštrumente, kako to doseči. Ključni inštrument je nadaljevanje razvoja in gospodarske rasti in pravična delitev ustvarjanja. Ves čas svoje poklicne kariere se poklicno in tudi akademsko ukvarjam s področjem prometa in infrastrukture. Kandidiram samo zato, ker sem v tem mandatu spoznal, da obstoja tudi resna državna politika, ki ne samo z besedo, ampak resnično s hotenjem in dejanjem sledi tistim načelom, ki so moja osebna načela v politiki. Samo v mojem imenu, res ta mandat najbrž se bomo vsi zapomnili po uvedenem subvencioniranem dobrem obroku za dijake. Sicer po okolje, s katerega prihajam, je lahko rečeno zibelka kulture, grad Turjak, Rašca, domačija Primoža Trubarja, ki je to sveste, da prezumemo 500 letnico. Zdravo, ljudi. Veliko čast in zadovoljstvo mi je bilo delati v vladi, ki je resnično veliko delala in ki je delala za ljudi. In zlasti to me motivira, da še naprej ostanem v politiki, čeprav sem v osnovi univerzitetni profesor. Pozdravljeni. V 40 letih sem se srečevala s številnimi stiskami bolnikov in njihovih družin. Vedno sem jih skušala pomagati tako v strokovni in človeški plati, saj je rak težka življenjska preizkušnja za vse. Prednjič kandidiram za tretjič v tej volilni enoti, vendar prvič kot ministr za šolstvo. Torej, izbrisno dodatno izhodišče kot pri 4 leti, kot bilo veliko več negotovosti. In tudi, tudi zaradi pričakovanja, kaj prevzema oblasti pri 4 leti. Danes... Sebe je, da lahko kandidiram v 7. okraju, tam, kjer živim, kjer se tudi že aktivno zastojam v političnem življenju kot svetnica. Svoje znanje, kompetence in delovno zagnanostjo bom prispevala k večji prepoznavnosti slovenskega gospodarstva na tretjih tržiščih. Kandidiram zato, ker sem prepričan, da gre slovenski razvoj v pravo smer in da gre v prihodnje lahko tja še hitreje. Ta kratek čas, ko se ukvarjam s politiko, zagovarjam pravzaprav 3-4 stvari. Podjetnost, ustvarjalnost, pogum in skrb. Podjetnost res je. V vseh prejšnjih mandatih sem se po najboljših močeh prizadevala doprinesti kar največ k vzpostavitvi pravne države. Vendar je to proces, ki traja. Zato je tudi v bodoče naredila vse, da bo Slovenija pravna država. To je država, kjer bodo vsi enaki pred zakonom, ne glede na svoj položaj. Naj si bodo to direktori ali direktori, bogati